Za trenutek naj odloži delo. Naša draga mama, babica in prebabica, ter seveda tudi sestra. Samo za trenutek ob svojem praznovanju, potem pa naj nam streže naprej, mi pa bomo praznovali. Jana, malce hudomušno sem začel tole naše srečanje, ampak z namenom, ne? Z namenom, ki ga boš verjetno povedala ti. Ja, ga nekako razbiram v tem, da je potrebno poskrbeti za druge, pa ne pozabiti na sebe. Ja, to je tisto. Je neki tisti namen skrit. Ja, tako je. To je eno izmed temeljnih sporočil, ne? Če želiš dobro poskrbeti za druge, moraš poskrbeti najprej tudi sam zase. Se tak spomnim, ko me je možganska kap, pa sem potem zanemarjal tisto, kar so mi zdravniki priporočili, pa mi je rekel eden od prijateljev zdravnik, je rekel: Karel, pomisli ne samo na sebe, ampak tudi na kapro, na batosta, na tiste, ki so odvisni od tvoje skrbi. In kasneje sem celo ugotovil pri kapri, da če sam nisem dobro poskrbel zase, to pomeni, da sem jo moril za svojim notranjim stanjem, za svojo preobremenjenostjo, s tem, da mi ni bilo dobro in sem prišel s tem v hlev, dejansko je kapra dobila skoraj kakor astmo. Ne? Ko sem, in to žival, ne? Ker mi s tem, kar smo, dejansko vplivamo na druge. Ne? Oče in mama z svojim notranjim stanjem, z svojo osebno resničnostjo vplivata na svoje otroke, vplivamo drug na drugega. Zato je tako zelo pomembno, da si vzamemo čas in dobro poskrbimo za sebe. Mnogi mislijo, ja, to je sebično, misliti moram samo na druge. Ne. Tudi Jezusova zapoved. Bližnje ljubi kakor samega sebe. Ne. Poskrbi zase, kajti bližnji bodo zaznavali tvojo notranjo resničnost. Ko pridem na obisk k mami, kaj najprej preverim? Najprej preverim, kako se ona počuti. In če je ona dobro, potem sem jaz dobro. Če je starš dobro, potem otrok mirno živi zgodbo svojega življenja, če pa ni dobro, želi otrok reševati starša. Ne? In se lahko zgodi, da so otroci pravzaprav kar obdobja reševalci, ne? Svojih staršev, ki sicer za njih navzven dokaj dobro poskrbijo. Ampak mi drug drugemu ne postrežemo samo stvari z navzven, ampak tudi svojo notranjo resničnost. In zato ni sebično, da si ob vseh naporih, ki so del tvojega življenja, vzameš tudi tisti čas, da okrepiš samega sebe, da umiriš samega sebe, da stabiliziraš samega sebe. Zame je recimo zelo pomembno, da grem zjutraj na kavico k sosedom. Grem tudi, seveda, k maši, pa grem pa tudi na kavico. In je eno in drugo pomembno. In grem v hlev in iščem tiste moči, zaradi katerih se potem lažje soočam z situacijami, ki me pa izpijajo. Jana, lahko da meni kompliment? Izpoveš, kak si usklajena s tem čudovitim javorom. No, vse zato so se pa predstavila sem. No, tudi to, ne? Iskati tiste, ki ti dajo kompliment, kompliment, ki ti da spodbudo, ki ti da moči. Ne? Ker mi toliko krat srečujemo, smo izpostavljeni tistim, ki nas utrujejo, ki nas jemljajo, ki nas jejo, ne samo, ki nas jejo v naših notranjih močeh. In da te mogoče tukaj prekinem, ravno pri komplimentih. Včasih je zelo težko sprejeti, recimo čisto tako, tipični primer, spečeš ali skuhaš kosilo, spečeš pecivo, pa nekdo pohvali, potem pa rečeš, ja, sej, ampak malo je bilo preslano, ali pa ne, zdaj mi pa ni tako se zvila ta potica, kot običajno. Kako težko je včasih reči preprosto hvala? Ja, mogoče nas niso navadili na to, ne? So nas navadili na neko, bi rekel, lažno skromnost, ne? Da moramo biti malce spode, da nismo, ne? Da nismo vredni, da ja, sej, ampak ne. Tu sem se spomnil na enega ministranta, ki je zelo lepo zvonil in sem ga po maši pohvalil, kako si lepo zvonil. On je pa rekel hvala. In zdaj mi je prav želja, posebej v naslednjem srečanju, sem ga zopet za nekaj pohvalil in je zopet rekel hvala.
Ampak kaj tu v zadju? Starši so mu rekli, ne? Ko te nekdo pohvali, zahvali se za pohvalo in sprejmi to kot spodbudo, da se bo še bolj v tisti smeri razvijal. Zdaj pa, če nam slučajno starši niso tega rekli, recimo meni že niso, ne? Mi smo tista starejša generacija, ki ah pa ni, pa ne. Tudi, če nam niso rekli, naj sami tako se odzovemo ob pohvalah, ne? Smo imeli pa vzorec pri njih, ne? Kot si rekla, ne? Čudovito si to spekla, ja, ampak sem premal ali pa sladkala, ne? Oziroma ne vem kaj. Ne? Ne, mi si pa moramo sami reči, ej, vreden sem v tem, kar delam, tudi če ni popolno, tudi če sam vem, da mogoče nisem dovolj, kaj zvem, ne vem kaj dodal, nisem največji kulinarik, pa ko me pohvalijo, bom rekel hvala. Ne? Veš, koliko je tega, recimo, ko nekdo vloži trud, recimo, da speče nekaj dobrega. Ne? In če se ena nijansa ne posreči, da je majčkem bolj zapečeno, kot bi on želel, ne? Da boš ti zaradi tega, ker ni čistak zapečeno, zanemaril ves preostali trud, ki si ga vložil. To je ogromno tega. Ne? Mi smo pikolovski, potem do tega, kar ni, spregledujemo pa vse tisto, kar pa smo v nekaj vložili. Ne? Recimo, pišem, ne? In vem, recimo, da bi mnogi te stvari mnogo bolje zapisali, ampak so, veš, tisto, ja, pa ni čisto tako, kot bi moral biti. Ja, nikoli ne bo čisto tako. Vedno bo tudi nekaj, kar še ni, kar bi bilo lahko še boljše, ampak v danem trenutku, v dani situaciji sem dal iz naklonjenosti do vas to, kar je moje poslanstvo. Ne? In vsak ima svoje poslanstvo. Nekateri kot starši in vloži najbolj možno in potrebuje pohvalo. Ne? Ne pa, da mu nekdo reče, ja, tu pa nisi, pa to nisi, pa bi moral drugače. Najprej poglej, kaj je on že vložil, koliko se trudi, koliko izhaja iz danih izhodišč, ne, ki niso bila mogoče najboljša. In je on naredil tukaj v odnosu v svoji družini do otrok ali pa v zvezi že nekaj korakov naprej. Najprej povej, ja, tu je dobro. Tu si, lej, hvala za te korake. Zopet smo pri 5.1. Ne? In potem, ko si potrdil in on reče hvala, ti moš reči hvala zato, ker pomeni, da sem pa sprejel to pohvalo, potrditev, da sem vreden. Potem pa lahko razmišljamo naprej. Ampak če bi jaz rekel najprej tebi, kaj bi želel v spremembo, je prav, da rečem, veš, tudi jaz bi moral, recimo, imam priložnost še tu pa tu narediti korake in ko bom jaz to rekel za sebe, boš ti, tako je rekla, tudi za sebe. Ne? Če bom pa jaz najprej šel, ja, pa tu bi bilo pa fajn, če bi ne vem kaj, se zapremo, ne naredimo spremembe, ker ni bil pravi pristop in je blokada v odnosu, v rasti in pa v preraščanju. Torej, to, kar je osnovno, cenimo se, vrednotimo se, v dani resničnosti, ozavestimo, kaj je v našem življenju vredno, zakaj smo vredni. Pohvalimo se, če nas že drugi ne. Tiho se reči, poglej, to pa, to pa, to pa, to sem naredil, a ni fajn, pa si prvošči, ne vem, čaj ali pa kavico, karkoli že. Ne? Mi potrebujemo to potrditev, da smo vredni, da imamo svoje dostojanstvo. Ne? Isto, ne, kot sva malce ironizirala na en začetek, je pa tisto, jaz se nisem, jaz sem vredna samo, če vam strežem, če ste vi zadovoljni, kak sem jaz, tak ni važen, ne, sicer res, da praznujemo moj rojstni dan, ampak, ne, jaz sem tak srečna, ko ste vi srečni, pol pa vi grete, ko ste se fajn najedli, pa še za sabo vam dam kaj, jaz imam pa to čas, da vse pomijem, pa sem na koncu mortus, ne, od preizčrpanosti. Nimaš cene. In če se ti sam ne ceniš, ne pričakuj, da te bo drugi cenil. Ne. Mi postavljamo sami sebi ceno. In ko se, to sem videl v komuni, ne, ko sem delal z mladimi v komunah, ko eden dela, vsi delamo. Ko se dol usedemo, se vsi dol usedemo. Ne. Ko pridemo za mizo, začnemo praznovati takrat, ko lahko vsi praznujemo. Ne pa, da nam nekdo še streže, pa nam stoji ob strani, pa ne, to je podcenjevanje. Ne? In če se mi ne zna, bomo znali ceni, smo vizualizirali v naše najbližje, da smo samo njihovi hlapci in da smo vredni samo, pa pride vata tesnoba, neprijetno počutje, čutenje izkoriščanja, ne? In ti ni fino,
Pa potem malce nakažeš, pa bo rekel, ka pa je, da je danes tak tečna. Ne? To, da pa si ti dejansko v podcenjenem stanju, situaciji, ne? Tega sploh ne bojo videli, ker si jih navadil. Povrni se k svojemu dostojanstvu, dati sebi ceno. Mi damo sebi ceno in potem nas bodo drugi cenili. Ne? Isto pa velja v odnosu do drugih. Ne? Dati jim vrednost in nikomor spuščati cene. Če pa vidiš, da se ne ceni, ga pa opomni, ne? Pomagaj mu k njegovi vrednoti, vreden si. Če ti rečem, da je super in mu potem povej, glej, ti zdaj gledaš na tole skorico, ki je mogoče malo preveč zapečena, jaz pa gledam na ves tvoj trud, na tvojo vložek, tvojo energijo ljubezni, na tvoj čas. Zakaj se tu ne ceniš? Ne? Zakaj gledam sem to skorico, ki je malce preveč zapečena, za povrh imam pa jaz rad takšen štrudel, ki je malo bolj zapečen, recimo. Ne? In to je bistvo, ne? Ja, to je bistvo, ker bistvo je preprosto to, ne? Da se povrnemo k temu dostojanstvu. Ne? Da tudi otroku damo dostojanstvo, da mu povemo, da je vreden. Ne? Ne, ponavadi, ker star želi otroku samo dobro, mu ponavadi govori, kje ni dobro. Ne? Ker ti želim samo dobro, ti kar naprej govorim, samo kje nisi dobro. Tako ne raste samo zavest. Zopet smo 5.1. Ne? Odkri otroka v njegovi izvirnosti, ne? In mu povej področja njegove odličnosti, daj mu pečat vrednosti, spodbudi ga, da te talente razvija. Obenem pa ga mirno spremi tudi tam, ker pač ni tak, ker nima svojih talentov. Ne? Ampak da boš to lahko naredil otroku, moš narediti najprej samemu sebi. Nič se ne da goljufati, to je zanimivo. Ne? Ker če ne želi samemu sebi dobro, ne? In ker želim samo dobro, bom kar najprej pozor na to, kar ni dobro, boš projeciral to. Tako v medsebojni odnos, partnerski odnos, zakonski odnos, kakor odnos do otrok, kakor do tudi preostalih. Kar naprej boš videl, kaj ni, in boš kar naprej imel razloge, da nisi zadovoljen in nisi srečen, zaradi preveč zapečene skorice. Ampak zakaj vam to govorim? Ker sem jaz takšen. Ne sicer v kulinariki, ne, spoh ne. Ampak zakaj jaz ne berem za sabo tekstov? Zato, ker takoj vidim, kaj bi lahko drugače napisal. In gledaš teh posnetkov tudi, ne? Ne, ne gledam nikoli. Tudi takrat nisi želel pogledati, ko smo rekli, kako je kapra lepo šla. Ja, verjamem, si rekel. Ja, jaz raj gledam v živo. Ja. Ne, ne gledam. Zato, ker to, kar vam govorim, posebej takrat, ko vam govorim zelo vzneseno, govorim samo samemu sebi. Dopovedujem samemu sebi, da bi naredil korak naprej. Ja, imamo v življenju še veliko priložnosti. Vse, to je ravno čar. To je čar življenja. Ja, da imamo priložnost, da se mirno soočim, da sem se pustil podceniti, da nisem imel svojega dostojanstva in da si vrnemo ceno, da si vrnemo vrednost in da delamo na tem. Ne? To je ravno fino. Ne? Da rečem, glej, tukaj je tu za več radosti, za več zadovoljstva. Toliko tega je v mojem življenju. Zato jaz sem najzadovoljen. Ne zato, ker je popolno, daleč od tega, ampak zato, ker nekaj pa ne zmorem, ker sem nekaj v svojem poslanstvu nekaj naredil. Starš v odnosu, ne? Takoj bi si lahko učitil 10 stvari, ko bi zdaj lahko bi drugač delal. Ne, takrat si delal v najboljši možnosti, najboljši priložnosti. Naredil si maksimalno. Zdaj pa lahko s tem, da si sam najdeš mir in zadovoljstvo, vplivaš na tvoje otroke, da bodo ob tvojem zgledu, ne, kako si našel mir in spokojnost v realnosti življenja, tudi oni lažje iskali zadovoljstvo v realnosti, v medsebojnih odnosih, v samem sebi, v družbi, v situaciji družbe, sredi katere se nahajamo. Tudi kot tega je sem pozornost, ne, da si tisto polno vrednost. Ne. Večkrat rečem staršem, da se to pokaže, pri čokoladi, ne? Recimo lešnikova čokolada in potem ne, tudi sam sem nekaj časa tako delal, zdaj nekaj časa že ne v odnosu do prane čako, zdaj sem že zelo stari človek. Ne? Včasih ne, jaz ne bom, ker vidva, da je takaja pa lan. Ne, zdaj vzamem delček, ki mi pripada, pravičen. In če vzamem lešnik več, kot ga ima recimo lan, mi reče, striček, a nisi vzel en lešnik več kot midva, ne? To mi je všeč, ne? Dati vrednost, ne? In potem si pravično deliti, to je to, ne? Ne,
za trenutek odloži delo, draga mama in babica in tako naprej. Potem naj nam postreže naprej. Lejte, to je vzorec, ki ga moramo prerasti. Ko se imamo fajn, se imamo vsi fajn, ker imamo vsi polno vrednost. Ko delamo, vsi delamo, pripravimo kosilo, damo na mizo, pa se pa dol usedemo. In praznovanje se začne takrat, ko se tudi babica oziroma mama, babica, prababica in za povrh še sestra usede zraven in usede zraven in z nami praznuje. Ne? Treba praznovati, delo res čudovito listje rdečega javora. A že konec, kot pozdrav? Pozdrav. Ja, kot pozdrav z konjskega vrha. Do naslednjič. Do naslednjič. Se veselim. Srečno. Srečno.